Postal sem direktor Gorenjske gradbene družbe z preimenovanjem cestnega podjetja Kran DD v Gorenjsko gradbeno družbo, ki se je naredila v bistvu 6. maja 2011 z vpisom v sodni register v Kranju. Gorenjska gradbena družba bo nadaljevala dela cestnega podjetja Kran. V tem obdobju smo se tudi preoblikovali. Izločili smo del podjetja v cestno podjetje Kran DOO, ki bo začel poslovati s 1.7.2011. Prevzel bo dejavnost gradnje nizkih gradenj in pa vzdrževanje tako državnih kot občinskih cest. Zakaj ste se pravzaprav odločili za reorganizacijo podjetja oziroma družbe? Mislim, da odločitev ni bila težka. V lanskem letu so se razmere v gradbeništvu zaostrile. Treba je bilo pričeti povečevati preglednost podjetja. S tem smo se odločili, da podjetje zmanjšamo, da ga tudi razpršimo. Tako smo se odločili, da naredimo novo podjetje, izločimo podjetje in tudi uravnotežimo schemo, ki smo jo imeli. V prejšnji schemi je bilo tako, da smo imeli podjetje, gradbeno podjetje Tržič kot visoke gradnje, nismo pa imeli pravzaprav uravnoteženega drugega člena in z izločitvijo cestnega podjetja Kran DOO smo izpostavili tudi drugi del scheme, in sicer gradnja in pa vzdrževanje cest, tako da imamo zdaj schemo uravnoteženo. V preteklosti se nam je pa pokazalo, da je smiselno pravzaprav imeti v družbi več podjetij, predvsem zaradi nastopanja na trgu v smislu komerciale, kadrovskem smislu in pa predvsem zaradi preglednosti. In kakšna je vaša osnovna dejavnost? Ostaja ista? Naša osnovna dejavnost ostaja nespremenjena. Mi se ukvarjamo z gradnjami, nizkimi gradnjami kot prej, z vzdrževanjem cest in pa seveda z visokimi gradnjami, ki so vpete v gradbeno podjetje Tržič. Kaj pravzaprav pomeni Gorenjska gradbena družba? Gorenjska gradbena družba je nastala pravzaprav iz naše aktivnosti. Mi več ali manj nastopamo na področju Gorenjske, tudi včasih zaidemo na ljubljansko področje. Kljub vsemu pa 90% dela opravimo na Gorenjskem, na gorenjskih občinah, gorenjskih cestah in smo ugotovili, da nas ime cestno podjetje Kran na nek način utesnjuje. Hoteli smo povedati našim naročnikom, pravzaprav, da smo domačini po vsej Gorenjski. Z tega naslova smo spremenili ime matični firmi in se imenuje zdaj Gorenjska gradbena družba. Izločili pa smo del podjetja, hčerinsko smo ustanovili hčerinsko podjetje, cestno podjetje Kran DOO, ki je v 100% lasti zdaj Gorenjske gradbene družbe in je na ta način postala hčerinska firma. In koliko zaposlenih imate zdaj v tej družbi? V tej družbi imamo zdaj zaposlenih dobrih 200 ljudi. V cestno podjetje Kran DOO pa smo prenesli cirka 190 ljudi. Boste zaposlovali tudi na novo? Vsekakor zaposlujemo v spomladanskih mesecih tudi na novo, v jesenskih mesecih pa pravzaprav zaradi sezonske narave dela odpuščamo ljudi, predvsem tiste, ki so za določen čas, tako da se nam v jesenskem delu zgodi, da imamo nekako 460 zaposlenih vsem v celi družbi, tako v Gorenjski gradbeni družbi kot v gradbenem podjetju Tržič in pa cestnemu podjetju Kran DOO, cirka 460 ljudi, spomladi pa to številko povečujemo tja do 500, odvisno od dela, ki ga pridobimo na trgu. Kot veste, se je v bistvu delo sedaj zmanjšalo v zadnjem času in je tudi, bom rekel, število delavcev, ki jih imamo zaposlenih, temu primerno upadlo. Za naše podjetje bi bilo pravzaprav najbolj primerno, da imamo zaposlenih tam od 400 do 420 ljudi. In k temu bomo tudi nekako stremili. In kakšnih strategij boste stremili naprej? Strategija je pravzaprav jasna. Mi nekako kot Gorenjska gradbena družba moramo pokrivati trg Gorenjske, tako na področju nizkih kot visokih gradenj. Hvala za pogovor, uspešno delo tudi naprej. Hvala lepa.